Dobrodošli v novicah. S 1. septembrom je konec običajnih cen goriv. Izteklo se je namreč enoletno prehodno obdobje, v katerem so slovenska gospodinstva in mali odjemalci elektrike plačevali polovični prispevek za zagotavljanje podpor proizvodnji elektrike iz obnovljivih virov energije. A vendarle je portal MMC novico obrnil v pozitivno, primerjajoč nas z Nemčijo, ki zaradi zgrešene okoljske politike prodaja najdražjo elektriko v Evropi. Resnična zgodba ni dejstvo, da Golobova vlada zaradi elektrojapijev viša ceno električne energije. Resnična novica je ta, da je depolitiziran javni medij zdaj v polnem pogonu kot vladni PR. Novico, da se bodo cene električne energije zvišale, so prikrili z dejstvom, da plačujemo še vedno manj od države Evropske unije, znane po katastrofalni energetski politiki, ki jo je spremenila iz zgodbe o uspehu v evropskega pacienta. Razširjena delovna skupina za koordinacijo obnove po poplavah bo danes po napovedih obravnavala predloge ukrepov glede kontaminiranega poplavnega mulja, ki predstavlja težavo predvsem na Koroškem. Od sobote sicer velja interventni zakon, ki prinaša različne oblike pomoči prebivalstvu, občinam, podjetjem in kmetom ter pospešitev postopkov. Na Koroškem sicer pričakujejo nadaljna navodila, kako ravnati s kupi mulja in kam ga trajno odložiti. Vse glasnejše so tudi zahteve po okoljski sanaciji celotne Mežiške doline in dela Dravske doline, kamor je prav tako naneslo s težkimi kovinami onesnažen mulj. Število migrantov, obravnavanih v azilnem domu Logatec, je skoraj preseglo število prebivalcev mesta. Lani so v azilnem centru v Logatcu procesirali približno 10 000 migrantov, pri čemer v to število niso všteti begunci iz Ukrajine. Število je izredno visoko, še posebej upoštevamo, da v Logatcu prebiva približno 10 000 ljudi. Da se številni migranti soočajo s psihičnimi težavami, je pred meseci priznala vodja nastanitvenega centra v Logatcu Lea Pignar. Kot je povedala, k njim pridejo v navidez super stanju, slej ko prej določene zgodbe in travme iz preteklosti izbruhnejo na plano, ko so na varnem, se sprostijo. Nekateri se soočajo s težavami, denimo z odvisnostmi. Problematika pa očitno ne moti župana Logatca, ne moti pa niti političnega vrha države. Slovenski davkoplačevalec je samo letos do junija za prevoze migrantov odštel 295 000 evrov. Predsedniku inštituta 1. oktober Pavlu Ruparju so ogradili Trg republike in mu kljub dovoljenju policije onemogočili shod upokojencev. Med 11. in 17. septembrom namreč v Ljubljani poteka ženski teniški turnir v ta zavarovalnica Sava Ljubljana. Kot vsako leto bi moralo biti osrednje igrišče v parku Zvezda, a ker Zavod za varstvo kulturne dediščine tokrat ni dal soglasja za postavitev začasnega teniškega igrišča v parku Zvezda, so se odločili, da bo turnir kar na Trgu republike, katerega so že ogradili. Rupar sporoča, da jih ograja ne bo ustavila, shod pa bo vseeno potekal po načrtu in sicer v sredo o 15. uri na Trgu republike. Nova Slovenija danes v Portorožu začenja dvodnevno klauzuro stranke. Tradicionalni letni posvet vodstva bo tokrat posvečen razmeram po nedavnih poplavah, kot tudi načrtom NSI za jesen. Beseda bo tekla še o pripravah na evropske volitve, ob čemer bi lahko postalo jasno, ali se bo za vnovično kandidaturo odločila aktualna evropska poslanka NSI Ljudmila Novak. Prvak NSI Matej Tonin se medtem sicer nadeja oblikovanja skupne kandidatke liste, k sodelovanju je že povabil SLS in platformo sodelovanja pod vodstvom poslanca SDS Anžeta Logarja, s čimer da bi nadaljevali prenovo slovenske desnice. Prav tako pa začrtali pot k oblikovanju prepričljive alternative, ki bi po parlamentarnih volitvah leta 2026 omogočila oblikovanje trdne desnosredinske vlade. Poglejmo še vreme. Na srednjo Evropo in Alpami je območje visokega zračnega tlaka. Od severovzhoda bo pritekal k nam nekoliko hladnejši in postopno bolj suh zrak. Danes se bo zjasnilo, jutri bo pretežno jasno. Pihal bo severovzhodni veter
na Primorskem burja. Več pa vremenski napovedi. Danes bo na Primorskem precej jasno s šibko burjo. Drugod bo sprva zmerno do pretežno oblačno, čez dan pa se bo postopno jasnilo. Pihal bo severovzhodni veter. Najvišje dnevne temperature bodo od 22 do 25, na Primorskem do 28 stopinj. Jutri bo pretežno jasno, pihal bo severovzhodni veter, na Primorskem šibka do zmerna burja. Jutranje temperature bodo od 7 do 12, na Primorskem okoli 17, najvišje dnevne od 20 do 25, na Primorskem do 28 stopinj Celzija. Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, hvala za vašo pozornost. Ostanite v naši družbi še naprej. Z vami bom zopet ob 16. uri. Nasvidenje.